Že vrsto let, 15 let že približno vodim to društvo. To je največje rekreativno društvo v občini Domžale. Imamo skoraj 300 članov. Veterani TVD Partizan Domžale so ena naša najbolj reprezentativnih ekip. Drugače pa se lahko ponašamo z vsemi generacijami, od najmlajših pa do veteranskih skupin. Ukvarjamo se z aerobiko, z nordijsko hojo, z odbojko, košarko, nogometom. Imamo skupin na večjih telovadnicah in pa na odprtem štadionu. Potem praktično vse nove športe smo že uvedli v naše društvo. Veteranska liga, ki teritorijalno pokriva del Ljubljane, Domžale z okolico, sega do Kamnika in do Litije, se odvija že od leta 2005-2006. Letos v njej sodeluje 11 ekip. Ekipo TVD Partizan Domžale je letos drugič zapored prvak veteranske lige. Vodja ekipe je Ludvik Hržanjak, trener pa Mustafa Velodžić, znani Veljo. Vabimo vse igralce rojene leta 1979 oziroma starejše, da se nam pridružijo v novi sezoni 2014-2015. Več informacij najdete na spletni strani društva TVD Partizan Domžale. Od 2007. ko smo začeli sekciju nogometa pri TVD društvu Partizana, od takrat do zdele 2014. sam trener ekipe. Ekipa TVD društva Partizana je sastavljena od mlajših igralcov in starejših. Recimo, meja starosti je od 35 let naprej, potem pa do 66, recimo. Igraju igralce rekreativci, kateri su fuzbali igrali, nekateri kamaju herci za fuzbali veselje, brez tega da su bili fuzbaleri, nekateri su igrali velik, ili su prvi ligi, drugi. Pa naši treningi su tko, dvakrat na tjedan treniramo, recimo imamo utorak pa petak, treningi nisu neki specijalni treningi nogometni, svak za se održava približno neku optimalnu kondiciju. Prvenstvene tekme su pa recimo na druge dneve, na četvrtak, sred. Teransku ekipu iz mojega iskušnja, kod sam trener dug ljet, bi rekao da je najteže voditi. Ne. Glava recimo automatično, hoćeš noćeš ostaniti isto pozavisno da misliju da šezmjero moraju to kukar su mogli pre, ne. I tu su težave, pobi pa igrao bi jedno mjesto drugo, ali bi pa komandirao bi pa ću svakoga razan sebe, svaki igralac na terenu, veteran. To je jedna taka specifična zadeva. Dvakrat smo bili drugi, to je za lep uspeh, zdaj smo pa dvakrat za redom prvi. Če omenim, recimo je bila jedna zanimljiva zadeva, svetovno prvenstvo je bilo, Slovenija je bila organizator na Gorenjskem, tu su bile panoge, recimo smučanje, hokej pa fuzbal, in su bile nad 55 let skupina, pa nižje, ne. Najstarejša ne bi bila nad 55. Smo se prijavili nad 55 let, smo prišli gor, nažalost organizator je rekel, od vas ste se še prijavila, niste prišla, ne vem, so bile Italijane, Angleže ali nekdo. In smo postali svetovni prvaki na ta način, da nismo imeli nasprotnika. Težko je to govoriti. Prej smo igrali nogomet za dušu, bez denarja, zdaj pa u veterane spet ista zgodba. Igramo za dušu, veliko dobrih igralca je bilo prej, zdaj je isto veliko dobrih igralca z manom u ekipu. Zakaj ustrajate pri tem, da igrate nogomet? Zato, kaj imaš rad nogomet. To je jedino odgovor. Moram reći da sekretar te tekme, kar sam ih odigrao u karijeri u prvi ligi reprezentanco, ali veterani, jaz se na igrišču vedno obnašam isto, zagriženo, hočem zmagati, hočem podati, hočem zabiti in to je normalno in nogomet bi rekel nekako mi pomeni vse, zato sem mu to tudi v celoti predal. Mi smo prvaki veteranske lige!